Spoštovane gospe in gospodje, drage gledalke in gledalci vašega kanala, lepo pozdravljeni na nedeljo Dobrega pastirja. Sam večkrat premišljujem o otrocih in o njihovi domišljiji. Spominjam se na primer filma Narnija, kako so otroci skozi vrata neke stare omare vstopili v nov svet. V svet, kjer so bili princi in princese, kjer so se bojevali, kjer so igrali glavno vlogo in podobne reči. Tako si sam predstavljam, kako bi bilo lepo, če bi lahko takole vstopil v sceno, kjer sta Barnaba in Pavel oznanjala z veseljem in navdušenjem Božjo besedo. V nekem mestu, kjer sta bila v Mali Aziji, sta tako navdušila prebivalce tistega mesta, da so se vsi zbrali in poslušali Božjo besedo. Seveda so bili ljubosumni Judje in so Barnaba in Pavla zasramovali in vse hudo in grdo zopr njiju govorili. Barnaba in Pavel pa sta jim rekla, veste kaj, vam bi bilo treba in najprej oznaniti evangelij, pa ga niste hoteli, ste ga zametovali, zato se midva odpravljava k poganom in bova poganom prinesla odrešenje. In vsi pogani, ki so bili tam zraven, so bili veseli, da bodo tudi oni deležni odrešenja, katero je bilo prvotno namenjeno samo Judom. In tako se je Božja beseda naglo širila po vsej tisti pokrajini. Judje so na koncu dosegli, da so Barnaba in Pavla izgnali iz tistega mesta, ampak ona dva sta odšla proč, ostal pa je dober rezultat. Rezultat je bil novi učenci, veseli, navdušeni in polni svetega duha. Jaz pa se ob današnjem evangeliju vprašam, zakaj Jezus da to primerjavo? Ovce in sam dobri pastir. Sigurno je bila to slika, ki so jo učenci bili navajeni v Palestini. Pa vendar, zakaj nas primerja z ovcami? Ovce so sicer neke posebne živali, mehke, enostavne, lušne, pa vendarle pravijo, da so tudi nekako neumne, da ne znajo najti poti domov, ko se zgubijo, ne morejo se rešiti ven iz trnja svojo dolgo dlako, svojo dolgo volno in zato nujno potrebujejo nekoga, ki jih vedno znova rešuje, ki jih vedno znova vabi na pravo pot. Mislim, da smo res tudi mi z razlogom primerjani kot ovce. Jezus nas primerja z njimi, zato ker ga vedno znova potrebujemo kot tistega, ki nas rešuje, ki nas vabi na prava pota. Tukaj, v tem evangeliju, je za mene ključna misel, da se moramo naučiti poslušati glas svojega pastirja. To pa ni enostavno v današnjem svetu. Zakaj današnji svet me vabi z različnimi glasovi na druga pota, na napačna pota in je res odvisno od mene, a se bom naučil prisluhniti glasu svojega pastirja, a se bom uglasil na njegov zvok, a ga bom znal prepoznati med množico drugih glasov. Vse to meni govori o pomenu Božje besede. A je Božja beseda danes še vedno takšna, kot je bila pred 2000 leti, ima takšno moč v našem življenju, kot jo je imela takrat v življenju prvih učencev? Kakšen odnos imamo pravzaprav mi danes do Božje besede? Apostol Pavel, ki smo ga prej srečali v nekem maloazijskem mestu, kako je z Barnabom navdušeno oznanjal Božjo besedo, je na primer Rimljanom pisal v svojem pismu, takole pravi, in nikar se ne prilagajajte temu svetu, ampak se tako preobražajte z obnovo svojega uma, da boste lahko razpoznavali, kaj hoče Bog, kaj je dobro, njemu všečno in popolno. Meni ta misel, ki jo je Pavel namenil Rimljanom, govori takole. Naš um je večkrat tudi zapacan, večkrat se v njem najdejo stvari, ki tja ne pašejo, ki nas ovirajo pri našem razmišljanju, pri naših medsebojnih odnosih, onesnažen, ja, na razne načine je lahko ta um onesnažen in Pavel pravi, da naj vendar obnavljamo svoj um, a ne, in da naj se ne prilagajamo temu svetu. In če hočem jaz moj um, moje misli obnavljati, s čem jih naj obnavljam, s čem jih lahko prečiščujem? Sam sem prepričan, da jih lahko prečiščujem z Božjo besedo, s svetim pismom, ker sem prepričan, da je sveto pismo tista čista beseda, tista dejavna beseda, tista ostra beseda, tista beseda, ki more prodreti globoko človekove srce in osvetliti
v srcu vse tisto, kar je sicer meni neznano, in zaradi tega je Božja beseda primerna, da jo vzamem v roke vsak dan, da jo vsak dan prebiram, da s tem obnavljam svoj um. Ali kot pravi psalmist, Božja beseda pravi, je luč na moji poti, svetilka mojim nogam. Danes se toliko krat zgodi, da se kljub mogočni razsvetljavi in reflektorjem vseh vrst, se zdi, kot da smo v temi, da tavamo v temi, da ne najdemo pravega odgovora na svoje vprašanja, na svoje iskanja. Ali kot je rekel prijatelj Mitja, Božja beseda je navodilo za uporabo naših medsebojnih odnosov. Zato sem prepričan, da je prav, da to navodilo za uporabo poznamo in ga v svojem življenju uporabljamo. Poslušati glas pastirja, naučiti se prepoznavati njegov glas, zame osebno pomeni prebirati Božjo besedo. In to vsak dan. Ko sem se pred mnogimi leti odločila, da bo to moja stalnica v mojem življenju, vem, da sem se odločila za zelo pomembno stvar, ki je zelo nekako zagotovila moj potek življenja takšnega, kakršen je danes. Je imela velik vpliv ne samo na moje življenje, ampak tudi na življenje moje družine. Zanimivo mi je, da sveti Hieronim pravi, da Jezusa ne moremo poznati, če ne poznamo Božje besede. Zame je premalo le slišati Božjo besedo enkrat na teden pri sveti maši, ampak jo moram vsak dan znova prebirati, jo premišljevati in se seveda poskušati ravnati po njenih navodilih. Sveti Avguštin pa pravi, da ne moremo poznati Jezusa, če ne poznamo samega sebe. In zanimivo je, da ko jaz prebiram Božjo besedo, tudi Božja beseda bere mene. Prav zanimiva mi je ta misel, kako bere mene. Preko branja Božje besede spoznavam tiste globine, ki se skrivajo v meni. Odkrivam tiste stvari, ki jih moram vedno znova dati svojemu Jezusu, da me iz njih odreši. In zato je bila moja odločitev, da vsako jutro sedem k Jezusovim nogam in prebiram Božjo besedo, res tista, ki mi polepša vsak dan. Božja beseda je tista, ki me vodi po pravih poteh. Božja beseda je tista, ki me vleče ven iz teme. Zato vabim tudi vas vse. Poskusite, kako veliko moč ima Božja beseda tudi danes.